Lepo pozdravljeni in dobrodošli v slovenski epizodi sklopa webinarjev Archline XP Virtual Expo, kjer bomo govorili o arhitekturnem načrtovanju in notranji opremi. Z vami sem Mojca Valant, arhitektka in tutorka iz podjetja Adria BIM. Adria BIM je del skupine Edisti, ki se poleg programov za projektiranje ukvarja še z zagotavljanjem neprekinjene energije in brezpapirnim poslovanjem. Adria BIM je neodvisen ponudnik programskih rešitev za projektiranje, ki pokriva področje Adriatic regije in ima predstavništva v Ljubljani, Zagrebu in Beogradu. V tem videu bomo govorili o modeliranju in oblikovanju pohištva v programski opremi Archline XP. Pokazala vam bom, kako lahko idejno skico pohištva na enostaven način pretvorite v 3D model. Začeli bomo z uvozom skice v program, preko katere bomo narisali 2D načrte in kotirali vse elemente. Saj za modeliranje seveda potrebujemo poznati dimenzije tega stola. Nato bomo zmodelirali vsak element posebej, tu bomo spoznali različna orodja, ki jih lahko uporabimo za modeliranje pohištva, tako trdih kot mehkih elementov. Elemente bomo na koncu združili v en model in naredili lepo vizualizacijo pohištva, v tem primeru oblazinjenega stola. Moj prvi korak je, da skico povlečem iz svoje datoteke kar v delovno okolje Archline. Tako, skica je uvožena, sedaj pa jo želim prilagoditi realnim dimenzijam željenega stola. Desni klik na stol, izberem orodje Calibrate in v okence opišem dimenzijo 930 mm. Takšna naj bi bila višina tega stola. Slika je bila sedaj prilagojena vpisani dimenziji. To mi pomaga pri 2D načrtovanju, ki bo moj naslednji korak. Torej, najprej želim narisati tloris spodnjega dela stola, torej konstrukcije, nato pa še zgornjega dela, ki pa je oblazinjen. Začnem z ovojem, za dolžino izberem 900 mm, za širino pa 750 mm. Za 2D izris sem v tem primeru uporabljala orodja Line in Polyline, ki pa sem jih na določenih mestih spreminjala, saj je v zadnjem delu stol polkrožne oblike. Ravno linijo lahko sproti spreminjam v krožno ali pa jo spremenim naknadno. Prav tako lahko vse narisane linije prilagajam po potrebi. Pravokoten okvir sem zbrisala, saj se odločim, da bo moj zadnji del stola v celoti polkrožne oblike. Moja debelina vertikalnih in horizontalnih nosilcev je 30 mm, zato najprej obod skopiram na enako mesto, ter nato z orodjem Offset prestavim 3 cm navznoter. Tako narišem debelino spodnjim horizontalnem nosilcu. Vertikalni nosilci so prav tako enake debeline, narišem jih in nato kopiram na 3 želene pozicije. Sedaj se lotim oblazinjenega dela stola. Najprej kopiram obod in s ponovno uporabo orodja Offset narišem širino naslonjača, ki v mojem primeru meri 150 mm. Na to spodnjo linijo premaknem navzdol, s tem prikažem sedišče stola. Ok, tloris spodnjega in zgornjega dela je ustvarjen. Sedaj se lotim stranskih pogledov, najprej narišem sprednji del. Začnem s spodnjimi horizontalnimi nosilci, pomagam si s tlorisno risbo. Nosilec kopiram in začrtam še vertikalni nosilec oziroma nogo, ki meri 370 mm. Nato kopiram vse nosilce na željene pozicije. Zgornji del v višino meri 500 mm. Širina pa je enaka spodnjemu delu. Najprej narišem višino in nato širino. Nato orišem še debelino oblazinjenega stola, naslonjač in sedežno blazino, ki oba merita 150 mm.
Na vrsti je še en stranski načrt, katerega naredim enako. Nosilce kopiram, narišem zgornji del in dodam še črtke načrte notranjosti, saj želim pokazati globino sedežne blazine. Najprej ustvarim nosilce, jih kar kopiram iz že narejenega stranskega načrta. Ter narišem še zgornji del mojega naslonjača. Črte, ki pa se ne vidijo v tem stranskem pogledu, pa naknadno označim s črtkano črto. Tako. Ugotovim, da imam vse načrte potrebne za kotiranje elementov, zato kar začnem s kotiranjem. Orodje za kotiranje izberem pod zavihkom Dimensions. Z desnim klikom na orodje najprej hitro spremenim nastavitve orodja. Prikazane kote bodo v rdeči barvi in v malo manjši pisavi, kot je nastavljeno. Ko sem zadovoljna z nastavitvami, izberem OK. Vse linije sedaj zdimenzioniram. Dimenzije se prikažejo, ko izberem prvi in zadnji del elementa oziroma linije. Najprej izberem dimenzijo, nato pozicijo, kjer bodo stale izmerjene kote. Pokotiram vse potrebno. Debelino vertikalnih nosilcev oziroma nog, dolžino horizontalnih nosilcev, širino horizontalnih nosilcev, debelino naslonjača in širino sedežne blazine, višino naslonjača, in seveda višino celotne spodnje konstrukcije. Z izrisovanjem 2D načrtov že dobim občutek, kakšni so vsi elementi, ki jih potrebujem zmodelirati. Za vsak element bom namreč potrebovala točne dimenzije. Tako narišem še zadnje kote. Sedaj pa se bom lotila modeliranja. Začnem s spodnjim delom, konstrukcijo. Začnem tako, da si kopiram podlogo konstrukcije za pomoč. Ampak najprej risbo shranim v skupino oziroma local group. Najprej se bom lotila vertikalnih nog oziroma nosilcev. Tukaj izberem orodje Loft pod zavihkom Smart Objects. S tem orodjem izbranemu profilu določim volumen. Če se sprehodim po orodju, vidim, da imam na voljo več profilov. Izberem vertikalno kvadratno palico in ji določim dimenzije. Ter materialnost. V mojem primeru želim, da ima konstrukcija pozlačen videz. Tako stisnem OK in v 3D pogledu vidim, da se mi je ob potrditvi orodja nastala 3D noga. Element nato skopiram še na dve želeni poziciji. V tem primeru vidim, da mi je prav prišla skopirana podloga tlorisa spodnje konstrukcije. Z enakim orodjem ustvarim še polkrožno horizontalno konstrukcijo, vendar jo v tem primeru najprej sama narišem. Izberem Create Profile in sledim tlorisu konstrukcije.
Zobet lahko med risanjem izbira med linijo in krožno obliko. Ko zaključim, pritisnem Enter in profil se mi prikaže v orodju. Vpišem pravilne dimenzije in vidim, da se mi spremembe sproti sinhronizirajo. Izberem še materialnost in potrdim. Element premaknem na pravilno mesto in vidim, da moram popraviti sprednji del elementa. To naredim čisto enostavno. Kliknem na modro piko in jo premaknem. Vmes pa vstavim novo, nato dobim novo pravilno obliko. Vertikalne noge sedaj premaknem malo višje, saj stojijo na horizontalnem nosilcu. Izberem in v levem okencu Base Offset vpišem 30 mm. Za zgornjo ploščo uporabim orodje Slap. Zopet narišem obod, potrdim in spremenim dimenzije naknadno. V levem okencu vpišem prave dimenzije. Pravi material pa najdem tako, da najprej z desnim klikom na pozlačeni material izberem Find Material, ki se mi nato prikaže v levem oknu. Material nato povlečem na željeno površino. Spodnji del je končan, sedaj se lotim zgornjega dela. Ponovno kopiram tloris za pomoč. V tem primeru pa modeliram z orodjem Smart Object Parts, kjer lahko ustvarjamo oblazinjeno pohištvo. Ker moje oblike blazin še ni v programu, jo želim ustvariti sama. Izberem Create Profile in sledim izrisanem načrtu na enak način, kot smo že prikazali prej. Najprej izrišem kvadrat in ga nato naknadno prilagajam. Ko zaključim z risanjem, je pomembno, da izberem horizontalno orientacijo in da opišem prave dimenzije. Moj sedežni del ima dolžino 600 mm, širino 600 mm in višino 150 mm. Tu lahko še zakrijem ostre robove, tako da dobim res pristno oblazinjen element. Nato izberem še materialnost elementa, ki ga lahko uvozim iz spletne knjižnice. V tem videu pokažem knjižnico Showroom, kjer sem tudi sama prenesla material za tekstil. V knjižnici najdete bogato zbirko različnih materialov. Sama izberem vijoličen material in ga prenesem. Na koncu se še poigram s površino elementa. V tem primeru izberem napihljivo površino. Če želim, lahko še spreminjam 2D izgled tega elementa in ko sem z njim zadovoljna, ga najprej shranim na primerno mesto v svojo knjižnico in potrdim na tipki OK. Element vnesem v moje delovno okolje. Tako, na vrsti je vertikalni oblazinjen del oziroma naslonjač. Naslonjač prav tako izdelam Smart Object Part orodjem. Obliko zopet narišem po načrtu. Če se seveda slučajno zmotim med risanjem, lahko naknadno popravljam. Ko izrišem obod, moram vpisati pravilne dimenzije. Debelina je v mojem primeru 500 mm, saj govorim o višini. Dolžina je 900 mm in širina 750 mm. Izberem material.
ga shranim na primerno mesto. Shranjujem ga zato, da ga kasneje lahko hitreje najdem. Ko sem zadovoljna, ga postavim v delovno okolje. Elemente bi sedaj lahko sestavila skupaj v 3D pogledu. Vendar vam želim predstaviti še en način, ki je prav tako zelo priročen. Preden se tega lotim, najprej popravim še naslonjač tako, da mu določim zaobljene robove. Da bo zgornji del stola natančno združen, bom sedaj uporabila orodje Smart Object Assembly. Najprej poiščem shranjen naslonjač v svoji knjižnici. Nato poiščem še sedežni del, ki pa ga moram pozicionirati na enako višino kot spodnji rob naslonjača. Vidim, da lahko po modrih pikicah premikam element na natančno mesto. Shranim združen element. In ga postavim v delovno okolje. Sedaj vidim, da je zgornji del stola združen, zato ostale elemente zbrišem. Spodnji del pa konstrukcijo pa bom dodala na drugačen način. Izberem konstrukcijo in jo kopiram na pozicijo oblazinjenega stola. Pogledam, na kateri višini stoji zgornji del. In ga prestavim 430 mm višje v zavihku Base Elevation. Stol je na prvo oko končano, vendar ga želim shraniti kot en skupen model. Moj najljubši način za ta namen se skriva v orodju Single Object in orodje New Object. Ker v 3D pogledu izberem vse elemente, ki jih želim združiti in potrdim s tipko Enter. No, model sedaj poimenujem, shranim na pravilno mesto, tako da ga uspem hitro najti v knjižnici in izberem OK. Ta model je ustvarjen in če bi kdaj želela še spreminjati dimenzije, enostavno vpišem v dimenzije prikazane ob modelu. To lahko spreminjam v 2D in v 3D pogledu. Tako, za konec želim ustvariti še eno lepo vizualizacijo, da bo seveda model bolj realističen. Najprej ustvarim tako imenovan box, kjer bom ustvarila render. Narišem 4 stene 5x5 metrov in dodam ploščo in strop. Vsa tri orodja najdemo v building zavihku. Mojo 3D kamero prestavim v notranjost prostora in stenam nanesem bel material. Kamera je že usmerjena tja, kjer bo stal moj stol. Sedaj dodam še okna, da bo v prostor sijala naravna svetloba. Okna nanesem z orodjem Windows by Two Points. Eno okno bo segalo do tal, drugo pustim na prednastavljenem parapetu. Vse to popravljam kar v 3D pogledu. Prostor bom sedaj dodala moje pohištvo. Poiščem ga v knjižnici. Ko dodam stol, se odločim, da mu želim spremeniti material. Material poiščem in ga povlečem na zgornji del.
V ta prostor dodam še stropno luč, ki jo prav tako poiščem v knjižnici. To naredim zato, da v prostor pridobim še malo umetne svetlobe. Malo se še poigram z nastavitvijo višine luči in stropa. Strop namreč želim spustiti. Tako, sedaj nastavim poljuben pogled in zadnja stvar, preden začnem renderirati, je nastavitev render stylesa na površine. Nastavitve render stylesov najdem v levem okencu in ti nam približajo realno refleksijo elementov. Naredijo lepši izgled renderja. Sama sem materialom še malce spreminjala lastnost svetlobe, preden sem začela renderirati, saj prvi renderji ponavadi nastanejo bolj temačni. Desni klik na material, Find Material, in tukaj lahko v levem okencu zmanjšujemo Brightness opcijo. Render najprej nastavim tako, da izberem opcijo Real-Time Draft. Ta mi omogoči hitro renderiranje, tako da dobim nekakšen predogled končnega renderja. Nastavim še svetlobo ozadja in nato poskusim renderirati. Zelo pomembno pri renderiranju je tudi nastavitev sonca. Ki ga najdem v zavihku View in Shadow Simulation. Da ustvarim zanimiv efekt, svetloba sonca posije skozi okna mojega prostora. Z nastavitvami sem recimo zadovoljna, sedaj zaženem visokokakovostni render in počakam nekaj minut. Ker vidim, da je render še vseeno temačen, lahko vmes popravljam nastavitve v svetlobe, tako v 3D modelu, kot kasneje, ko se slika že renderira. Sama sem še malo prilagajala brightness vseh materialov na stolu. In pa spreminjala opcije Exposure in Contrast, med tem, ko se je slika že renderirala. Ko je slika renderja ustvarjena, jo lahko shranim v svoje dokumente. Tako, slika renderja je ustvarjena in z webinarjem smo na tej točki zaključili. Če vam je bila tematika zanimiva, vas vabim, da si ostale videe ogledate na našem AdriaBeam YouTube kanalu. Za več informacij o programski opremi Archline XP pa obiščite spletno stran archline.si, kjer si lahko preberete več o izdelkih Archline LT, Professional in Life. Pregledate lahko, kaj vse premore zanima program in katera orodja vsebuje. Pod zavihkom izobraževanja najdete 3 sklope delavnic, kjer lahko prenesete skripto
in se izobražujete s poslušanjem spletnih tutorialov na tematiko arhitekture, notranjega oblikovanja in naprednih orodij. Preberete lahko, kaj o programu menijo uporabniki, se prijavite na kakšen izobraževalen program in si prenesete tudi svojo 30-dnevno brezplačno različico. Vabimo vas, da stopite z nami v stik. Za vsa vprašanja smo vam na voljo. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in lep pozdrav!